sem zelo zadovoljen tudi z tekmo, sem jo dobro odpeljal in sem, sem odpeljal cilje, ki sem si jih zastavil, tako da ja, sem zelo zadovoljen. Ne prav zelo taktično, ker je bil tudi malo veter v hrbt in sem vedel, da je treba pritisniti, ker bojo vsi šli zelo hitro, tako da sem štart, kar se tiče mojega plana, sem štart še zmeri naredil in sem pol samo zelo hitro držal srednji del in pol sem držal do konca. Malo sem videl na levi strani Španca, Mađara pa že nisem več videl, razen potem na koncu, ko je dobro finiširal in prišel mimo. Ja, malo me je presenetlo, ampak sem pustil trenerko v kombiju, da si s tem nisem delal še dodatnega pritiska. No. Ja, najbolj je naporno na vodi, še posebej tako, kot je danes, ko je tekma z vetrom v hrbet, ker je rata potem zelo toplo. Ampak ja, smo mogli gledati, da smo čez cel vikend zelo pil, da se ni še kaj hujšega zgodilo, ampak ja, na koncu šlo vse v redu. Ja, tako, pol, jaz sem malo pol. Prva polovica tekme je bila meni zelo v redu, potem pa druga polovica se je pa malo podrla. Takže máme pred sebou posledné B finále aj so slovenským zastúpením. Daniel Rybalský, Dominik Doktorík, dá číslo 4 Slováci! Bylo ako bolo bujiš, ale pak si tu s tým zadovolil.